Lepo pozdravljeni, znova smo skupaj v oddaji Bonbon za Bonton, seveda na vašem kanalu. Nekaj minut druženja in kaj sem si izbrala za tokratno temo? Tako imenovano tehniko pokvarjene plošče. Le kaj to je? Se spomnite tistih časov, ko so bile še popularne plošče, ko smo poslušali glasbo prek plošč, mala plošča, velika plošča se je reklo, in kaj se je zgodilo takrat, kadar je bila na njej kakšna praska, kakšna raza. Tam se je seveda to ponavljalo. In o tem torej danes, kajti to je tudi tehnika, ki jo uporabljamo pri komuniciranju. Dale Carnegie je že leta 1936 razmišljal o tem, kaj delati, kako govoriti, se obnašati, skratka besedno in nebesedno komunicirati, da bi tudi druge navdušili za sodelovanje in da bi resnično v vsakem procesu, iz vsakega procesa komunikacijskega izšli zmagovalci, tako mi kot tudi sogovornik, da bi bila torej zmagaš kombinacija vedno rezultat našega pogovora. Glede na to, da je pravzaprav komuniciranje staro, kot je staro človeštvo, ves čas razmišljamo o tem, kaj še narediti, s kakšnimi tehnikami še izboljšati to naše orodje. Komuniciranje je namreč vsakodnevno orodje pri delu, pa tudi v zasebnem okolju, in ne moremo se mu izogniti. Karkoli razmišljamo, moramo znati to tudi ustrezno posredovati drugim, kajti dokler je samo v naših glavah, pravega pomena niti nima. In ker je danes v vsakem delovnem okolju, pa tudi spet zasebnem, ključna beseda, pa ne samo beseda, mora biti tudi seveda udejanjena, sodelovanje brez komuniciranja preprosto ne gre. Ampak velikokrat pri tem naletimo na ovire, na neke motnje, ko enostavno sporočilo ne odpotuje in ne pride do naslovnika na takšen način, v takšni obliki ali tudi količini, morda tudi vsebini, kot smo si želeli oziroma kot smo mi to povedali. No, in kadar imamo za sogovornika, bom rekla, zahtevno osebo, zahtevnega človeka, oziroma je to morda nekdo, ki nas v nekaj sili, prepričuje, je ena od tehnik tudi tehnika pokvarjene plošče. Kot sem rekla, tako kot je na tisti glasbeni plošči veljalo, da če je bila na njej neka praska, se je tam ves čas ponavljalo, skratka, ni šlo naprej. Tako je tudi pri komuniciranju v takih primerih, ko nekomu nekaj povemo, pa nas ne razume ali noče razumeti ali nas ne sliši, da mu ponavljamo svoj odgovor, svoje mnenje, svoje prepričanje. Torej, večkrat povemo isto, vendar na različne načine. Tehnika pokvarjene plošče pomeni, da vztrajamo pri svojem odgovoru, ki mora biti seveda posredovan na ustrezen način, na visoki ravni bontona, kulture dialoga, z mislijo na sočloveka in torej spoštovanjem, prijaznostjo, pa vendar, da če sem prvič rekla ne, ko me je nekdo nekaj vprašal ali nekam povabil, ali mi nekaj ponudil, ne vem, kozarec vina, pa sem se odločila, da ga ne bom spila, rečem ne, hvala. In ko še enkrat to ponudi, oziroma me morda celo to sili ali mi celo hoče natočiti, še enkrat rečem ne, oziroma morda to povem v drugačni obliki. Ne, mi ne paše. Ne bom pila alkohola, ne bom pila vina, prosim, ne natoči mi. Skratka, tudi v poslovnem okolju je tako. Pogosto lahko uporabimo tehniko pokvarjene plošče tudi na zahtevnih sestankih, v nekih prepričevalnih pogovorih, pri pogajanjih. Pri tem je, tako kot sem zdaj to povedala, na zelo preprostem, domačem, zasebnem primeru, tudi v poslovnem pomembno, da je rezultat našega sporočila vedno enak, vendar da tako imenovano parafraziramo, se pravi, da povemo na različne načine, enkrat opisno, s primerom morda, z nekimi drugimi besedami, sopomenkami, ampak vendarle ves čas isto, ostajamo pri svojem mnenju oziroma svojem prepričanju.
Zelo dobro je poznati in uporabiti to tehniko, torej tehniko pokvarjene plošče, tudi v družinskem okolju, predvsem v medgeneracijskih odnosih, torej pri medgeneracijskem komuniciranju, ko nekaj povemo svojemu otroku, ko se recimo z njim pogovarjamo ali morda celo pogajamo za uro večernega izhoda in znamo tisti svoj odgovor, ki ga noče v prvem koraku sprejeti, povedati na različne načine, z argumenti, pa vendarle vedno dovolj jasno in, kot sem rekla, z istim ciljem. Če je ne, še vedno ne. Ampak lahko to povemo na ogromno načinov. V tem je pravzaprav čar komuniciranja, da dovoljuje to široko paleto izrazoslovja in da se zavedam, da je moj cilj kot cilj sporočevalke vedno, da me naslovnik razume in da sem vztrajna, da sem tudi umirjena, potrpežljiva, prilagodljiva in znam to svoje sporočilo ustrezno ubesediti in ga jasno predstaviti. Kot rečeno, če ne drugače, pa s tehniko pokvarjene plošče. Naj vam uspe čim več teh tehnik prenesti, pokvarjenih plošč pravzaprav prenesti v prakso, vam želim, nasploh pa čim več pozitivnega, simpatičnega, sodelovalnega in ustvarjalnega komuniciranja, tako na zasebnem kot poslovnem odru življenja. Vse dobro do našega naslednjega druženja. Nasvidenje!